mentorica in neodvisna raziskovalka, ki je čez obred postenja popeljala že mnoge. O tem je napisala tudi knjigo, in sicer Post seme zdravja, ki jo bova danes tudi podarili, tako da pozorno poslušajte najin pogovor, saj bova povedali tudi odgovor na nagradno vprašanje. Bilka, lepo pozdravljena in dobrodošla. Lepo pozdravljeni. Rada bi se zahvalila vaši ekipi Televiziji Slovenija oziroma snovalcem prihodnosti za vaše povabilo. Ja, dobrodošla. Bilka, sama se postiš že 25 let. Pravzaprav se postiš, kamorkoli greš. Tudi ko potuješ, se postiš. Zakaj je v bistvu post tako zelo pomembno? Zaradi svojih zdravstvenih težav sem začela s postenjem pred 25 leti. Seveda sem si tudi sama takrat umislila mentorico, kar je zelo pomembno pri postenju. Zakaj pa v bistvu se postim vsakoletno, je pa zaradi tega, ker pač vnašamo vsakodnevno strupe, tudi če se prehranjujemo, bom rekla, optimalno. Kljub temu. Ker biokemični procesi nenehno nastajajo v telesu, ki lahko telo zakisajo, zasluzijo in potem v bistvu uničijo mikrobiom. Pri tem je zelo dobro mogoče omeniti tudi zdravila. Kemoterapija, pri teh imam največ uspehov. Imam zelo veliko ljudi, ki se postijo po kemoterapiji, da jo prečistimo. Postijo se zdravi ljudje, postijo se ljudje, ki pač želijo pač samo znižati telesno težo. V mojem, bom rekla, če lahko tako rečem, repertoarju je že več kot 150 ljudi, ki so se postili. In večini, ne, je uspelo priti do konca, to je zelo pomembno, ne? Samo dve osebe sta odnehali. Pa še to zaradi tega, ker pač nista detaljno upoštevali navodil. Moja navodila so, bom rekla, zelo pomembna, zaradi tega, ker ima vsaka stvar, ki jo napišem v protokolu, ima res zelo pomemben pomen. Tako da vsakodnevno smo tudi v stiku s strankami, zaradi tega za njihovo in za mojo varnost, seveda. Ampak koliko časa v povprečju oziroma koliko bi bilo optimalno, da se človek koliko časa pusti? Ja, to je, jaz delam po principih ajurvede, ki jo bova potem mečkan razložile, in vse je odvisno od dušnega razmerja. Optimalno, da se človek prečisti, je vsaj 10 do 14 dni. Seveda, če ima zaloge. Vata duša je sestavljena iz etra in iz zraka in je zelo suha, tenka in vata duša se lahko pusti najmanj. Potem pita duša malo dlje, kafa duša so pa ljudje, ki so malo bolj obilni in imajo veliko zaloge, te se pa pustijo lahko tudi 30 dni. Ravno kar končuje post ena gospa, ki je že kar precej v letih in je naredila 28 dni posta. Odlično. Brez vsakih problemov. Mogoče na tem mestu poveva, kaj je pravzaprav vata? Mislim, duša, pardon. V bistvu bi bilo smiselno razložiti, kaj so sploh duše. Duše so energije, ki so sestavljene iz elementov. Pa če greva v zahodno doktrino, v osnovni šoli so nas nekako učili, da je vse v vesolju nastalo z velikim pokom, kjer so bili prisotni prašni delci, voda, svetloba, ogenj in nek prostor. To se je nekako, bom rekla, zgostilo v zemljo, kjer so bila prva živa bitja bakterije. Če verjamemo seveda v Darwinovo evolucijo, ki pa danes ne drži več 100%, vsaj za nekatere. Ampak zelo podobno o tem govori tudi ajurveda. Govori o prisotnosti ogenj, voda, zemlja, zrak, prostoru rečejo eter. In teh pet elementov so indijski riši, zdravniki, modreci, zdravilci združili v tri vitalne energije ali doše.
v vato, v pito in v kafo. In vsaka doša je sestavljena iz različnih elementov, ki sem jih prej naštela. Vata doša je sestavljena iz etra in iz zraka, pita doša je sestavljena iz ognja in iz vode, kafa pa iz zemlje in iz vode. In vse te tri doše so v vsakemu izmed nas, se pravi, vse tri energije so v vsakemu izmed nas. In recimo, ko se nekdo prijavi k tebi na post, reši vprašalnik in ti na podlagi tega vprašalnika in verjetno tega pogovora, kakorkoli, daš oceno oziroma poveš, katera vata je, ne? Oziroma katera doša je. Katera energija je. Katera energija je. Ja. Ja, ni tako zelo enostavno. Prej nisem dokončala. Namreč, če se vrnem spet malo na zahodno doktrino, ker je nam zahodnjakom malo lažje razumljivo. V glavnem, pri nas rečemo, da imamo genski zapis, v ajurvedi pa rečemo, da imamo prakriti ali stanje ob rojstvu. Je enako genski zapis. Reciva, vata 50, pita 30, kafa 20. In če bi mi vzdrževali skozi življenje to dušno razmerje, energijsko razmerje, potem bi bilo našo telo stabilno, bi bili zdravi, ne bi bilo neravnovesij v telesu. Zaradi okoljskih dejavnikov, ki jih dan danes detaljno preučuje epigenetika, ki je že kot znanost priznana, epi pomeni zunaj, se pravi, z okoljskimi dejavniki mi ta prakriti ali genski zapis porušimo. Zaradi česa? Zaradi stresa, zaradi nerešenih, bom rekla, odnosov, zaradi nepravilne prehrane, zaradi nepravilnega življenjskega sloga in se ta prakriti poruši. In kaj delamo v ajurvedi? Prakriti probamo z vsemi tehnikami, ki jih ajurveda ima, vikriti čim bolj znižati in ga približati prakritiju, da je naše telo stabilno in zdravo. Torej, ni glavni razlog samo prehrana, tudi odnosi, tudi ta način življenja, ne? Ajurveda detaljno govori, da se vse bolezni začnejo na mentalnem nivoju. V zahodnem svetu nevroznanstveniki o tem govorijo šele zadnjih, recimo, 80 let, a ne? OSHHA ali hipotalamus, hipofiza, adrenalne žleze, preveč izločanja hormona adrenalina, kortizola povzroča pač neravnovesje v telesu. Se pravi, bolezen nastane, če rečemo tako, zelo blago v glavi, ne v telesu. Poruši se črevesni mikrobiom, ker nimamo pač močne vojske, da bi se borila proti mikrobom, ki vstopajo v naše telo in enostavno strupi začnejo potovati po telesu in se seveda ustavijo tam, kjer je najšibkejši člen oziroma predhodno travmatiziran organ in potem se tam začnejo kopičiti. Težave. Potem tam nastanejo težave. In v bistvu post je nekaj naravnega, ne? Tudi če se ne sliši to nekaj zelo, kar bi človek se z užitkom lotil, ne? Čeprav ti praviš, da je to neka preporod in pozitivna izkušnja, ne? Da tudi ljudje, ki končajo, da se počutijo zelo dobro, je pa je to nekaj naravnega, ni nekaj to zdaj neko matranje. Kako bi to nam laikom opisala, ki se še tega ne lotimo? Naj povem še, da po tem vprašanju se bo oglasila tudi ena izmed tvojih varovank, Saša Gerčar, ki nam bo povedala svojo izkušnjo o postenju. No, če gremo, bom rekla, kar tisočletnega nazaj, ne? Ajurveda že več tisoč let post, bom rekla, uporablja kot zdravilo. Pa če greva v Kristusove čase, a ne? V bistvu so se postili ljudje tudi v Kristusovih časih. Za klistiranje so uporabljali navadne buče, zato da se lahko so se prečistili črevesje. Post je dejansko ena naravna metoda, da si prečistimo mikrobiom. Mikrobiom je sistem sluzi, ki se razprostira od ust do zadnjika in ni oživčen.
Zaradi tega ga zahodna doktrina ne tretira kot organ. Je pa zelo pomemben, veliko bolj, kot bi si lahko mislili. Je neoživčen, kot sem rekla, in v njem, v tej sluzi, če rečemo mikrobiomu, sistem sluzi, so te bakterije, ki so podporniki našemu imunskemu sistemu. Ali če drugače rečem, bakterije zdrave so imunski sistem. Tako da, ko mi odstranimo, bom rekla, vse moteče... Moteče vojsko? Vojsko, ja. Potem se dejansko začne čiščenje telesa. To se zgodi šele po 3 dnevih, zaradi tega, ker prvo more blato iz črevesja, kar naredimo s klistiranjem, potem pa se v bistvu začne dejansko razstrupljanje. Dobro, poslušaj vas zdaj, če imamo na vezi Sašo Gerčar. Saša, pozdravljena. Lep pozdrav, Bede. Se slišimo, ne? Se slišimo in vidimo. Najprej čestitke za pogum in za vso voljo, da ti je uspelo pravzaprav priti. Koliko dni si se pustila? 21, ne? Tako. Tako, bravo. Kaj je bil v bistvu razlog, da si se to odločila? Razlogov je bilo več. Eden sega že zelo daleč in to je, jaz sem brez las 8 let, izgorelost, huda izgorelost me je doletela in takrat se je nakopičal velik zdravstvenih težav, ki so se potem popravljale počas, ampak vedno, ko sem malo nekako napredovala, je prišel kakšen padec. No in tale pandemija, karantena, pa pečenje kruha z družmi, pa piškotov, pa tako naprej, ne, je botrovala. Je imelo posledice. Tako, je imelo posledice in na zdravju in na videzu. In kot tipična ženska me je najbolj pravzaprav morilo tudi to, da sem pridobila kilograme. In ko se je temu pridružila še tista, po mojem je to bilo vse v enem in istem paketu, tista povratna reakcija, imela sem kar precejšnje težave s kislino, sem rekla, zdaj pa tega dost. In v bistvu sem razmišljala, da je tega dost, kakšnega poguma, pa za kakšen velik korak pa nisem imela. No in prišla mi je naproti ena situacija, ko je ena kolegica omenjala, da gre z bilki na post. Ga še ni dala čez, ampak je rekla, da gre. In se je odločila, da gre. Se je odločila, da gre, ampak jaz tist večer sem se usedla, jaz bilke takrat nisem poznala, nisem niti prebrala knjige, niti nikoli nisem delala posta. Ampak tist večer sem šla jaz domov, za računalnik, googlala bilka, vse v postu, sem se vedno bolj oduševala. In kar po Facebooku spustila sporočilo bilki, jaz bi šla na to. Me je povabila na pogovor. Ej, in potem sem šla. No, in če mi poveš, 21 dni si se pustila, če mi na kratko, če nam poveš, si imela verjetno, si imela kakšno krizo, kako si se čez to krizo spopadala? To se pravi, iz kruha, piškotov, si prišla na juhice. Nič. Na nič. Na nič. Na tekočo hrano. Na tekočo hrano. Kako je bilo to, Saša? Povej mi. Upogumi še nas. Ja, prej si vprašala, a je to matranje, pa sem se že kar nasmejala, to je živ mater. Ne, pravzaprav bilka mi je toliko pomagala, svojo prisotnostjo in občutkom, da mi, če bo zagustila, bo ona skočila in mi pomagala. Tako da ta zadeva je bila res največ vredna pri vsem tem. Ti sicer res dobiš napotke, pa sej recepte, ni kakšen kunšt. Bistro juho, pa malo soko si posočaš, ampak to, da imaš pa enega mentorja. Oporo, ne? Oporo. Ti daje pa tak občutek sigurnosti, ker ko sem zapadla v tist... jaz sem imela največje težave s to kislino, ker sem jo pravzaprav mislila, da se bom te težave takoj rešila,
da bom držala tiste 3 dni brez hrane, bom malo lačna, pa bo šlo pa sam na boljš. Pa ni res. V bistvu 3 dni sem bila lačna, pol je šlo tako, ok, ne, se to se pa da zdržati, 4 dan, 5 dan, ej, potem je lakota, ni omenbe vredna, izginila. In potem vsak dan sem se z Bilko pogovarjala in mi je dala tisto občutek, da bo vse v redu. Ampak tako zadnji teden mi je pa kislina na vse pore udarila. To je verjetno to čiščenje, o katerem bova midve z Bilko še malce kasneje govorile. Mogoče sam še za zadnje vprašanje, čisto na kratko, Saška, kakšno je počutje bilo po 21 dnevih? Ko si tem počal? To je pa tist, kar zaradi česa je vse bilo vreden narediti. Niti slučajno, da bi zdaj, nekdo me je sprašal, a pol si pa sprazen na hladilnik? Sploh ne. Jaz sem s pomočjo Bilke seveda spet tudi nazaj prišla zelo počas. Tudi zaradi teh težav s kislino, ja, sem bila en teden na samem rižu. Razkuhanem rižu. Ampak že tista prva šalca riža, meni je to dajal toliko energije, ki jo nikoli nisem imela. Prej sem bila čist umirjena, potem sem pa začela pridobivati energijo, ampak tisto fokusirano. In se mi v prvem mesecu po tistem so se mi dogajale stvari, ki nikoli prej, da sem stvari naredila, da sem bila fokusirana, da so se mi odprle nove poti, ne samo, kreativno, kar se zdi. Dobro. Tako. Saška, najlepša hvala, da si se nam javila in da si nam povedala svojo izkušnjo. Lepo te pozdravljamo tukaj iz studija in srečno. Lepo zdrav tudi vama. Hvala, adio. Saša. Adio. Tako mi da bova pa nadaljevali po kratkem premoru. Davke razumemo, edina stvar, ki je poleg smrti še v življenju neizogibna. Poglej, kaj je dobro za cel ekosistem. Ker če bo cel ekosistem dobro živel, potem bo tudi tvoje podjetje uspeh. Kakšne so cene, kakšni so trendi, kakšne so naložbe. Še starka, želim napredovati, vem, da mi bo nekoč uspelo. Ne? Epidemija nas je vrgla izven cone obdobja, ker v coni obdobja je varnost, izven cone obdobja se pa sicer dogaja rast. Slovo podjetništvo je pač tako, da so vzponi in padci from nada to prada. Kako so čustva pomembna? Zakaj je moje življenje tako prazno? Ne? Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si. Lepo pozdravljeni v popoldanskih novicah. Moste brez toplote. Na širšem območju most od 28. junija do 1. julija 2021 ne bo oskrbe s toploto zaradi gradnje plinsko-parne enote. Energetika Ljubljana gradi plinsko-parno enoto, ki bo nadomestila 2 od 3 premogovnih blokov v enoti Tetol v Mostah. Tako da bo možno do 70% manjša uporaba premoga. Trenutna faza gradnje zaradi večjih del zahteva tudi zaustavitev glavnega pogonskega objekta, zaradi česar bo konec julija na širšem moču most za 4 dni prekinjena tudi oskrba s toploto in sanitarno toplo vodo za uporabnike daljinskega ogrevanja. Tako da pripravite se, kasneje bo pa vsem lepše in bolj čisto. Dobrodošli nazaj v daji Snovalci prihodnosti. Moja gostja je Bilka Baloh, pogovarjava se v Postenju. Slišali sva Saško Gerčar, ki nam je povedala, da je tudi ona imela krizo. Predvsem v tistem času, ko se je v bistvu prišlo do čiščenja oziroma razstrupljenja telesa. Ne?
Ja, zdaj bomo tudi videli fotografije, kaj vse se dogaja v bistvu, ko pride do tega čiščenja, ko se začne izločati strupi. Ja, v bistvu je tako. Prve tri dni ni velikih problemov. Vidiva jezice. Ja, zaradi tega, ker telo se začne čistiti šele po treh dnevih, ko gre iz črevesja vse blato. Potem vidimo tamle na slikah, ko se telo začne dejansko razstrupljati, se najprej izločijo iz jeter tri gliceridi in seveda se, ko se čisti črevo, se je v tesni povezavi z jezikom in se na jeziku pojavijo zelo močne in velike obloge. Zadah tudi, ne? Zadah, seveda. Zaudarja tudi koža, zaudarja pač urin, zaudarja blato, klistir, vse. Tako da tukaj imamo enega mladeniča, ki je prišel decembra z velikimi problemi na koži, ki pa niso bili problemi na koži, ampak so bile bolj psihične narave pa problemi v črevesnem mikrobiomu, se pravi tanko debelo črevo. In potem smo dejansko delala ene 5 mesecev detaljno, to je slika vmes, samo kuhano hrano, toplo hrano, hrano za njegovo konstitucijo in potem je v bistvu so vsi ti takole zgleda danes. To je pa kaj, da bi bil na Photoshopu, ne? Ja, ne, ni, to ni Photoshop. Ne, ne, vem, kaj to je. Tako da dejansko je treba biti vztrajen, odstranila sva cukor, sladkor, odstranila sva gluten, odstranila sva procesirano hrano. Mlečne izdelke, verjetno? Mlečne izdelke, tako da res se je držal vsega. Seveda na vsake tok časa se človek prekrši, ampak vsakeč, ko se prekrši, takoj vidiš, se pojavijo problemi. Pa tudi videli bomo eno fotografijo trakulje, to me zanima. Ja, parazite imamo vsi v telesu. To je trakulja, ne? Ja, to je trakulja, ker moji posti so ajurvedsko naravnani in ne uvajamo nobenih sadnih sokov. To pomeni, ko odzamemo, bom rekla, parazitom sladkor, s čemer se oni najrajši prehranjujejo poleg glutena in mleka in mesa, oni v bistvu trakulje ali pa gliste v bistvu odmrejo in potem jih s klistirjem takole ljudje izločijo. Pa se to pogosto dogaja? Ja, seveda, skoraj na vsakem postu grejo trakulje ven. Vsi jih imamo. Imamo tudi, nekje sem prebrala, kilogram parazitov imamo v sebi, ne? Nekako tako, no. Bom rekla, tisti, ki uživajo veliko mesa, jih imajo več, ljudje s hišnimi ljubljenčki jih imajo morda še več, ljudje, ki pa živijo na kmetijah, jih imajo pa nažalost največ, a ne? Prej smo videli eno sliko, ki je pokazala, kako se izloča gluten. Koža, ne? Koža, ja. Mogoče bo režija še enkrat pokazala. To je v bistvu zelo zapletena zadeva. Lahko bi rekli, da je to en hud dermatitis se pojavil v ženski. V glavnem, za zdravnico, s katero sodelujem, ona je takoj predpisala kortikosteroide. Jaz sem pa seveda šla svojo pot, sva naredile, sem rekla, mi zaupaš, je rekla, zaupam, sva naredile novo terapijo, res, da pač z naravnimi, bom rekla, z naravno terapijo traja malo dlje, ampak po enem tednu se je v bistvu vnetje ustavilo, šlo vse nazaj, tako da je danes BP, potem sva naredile še en preizkus, sem rekla, daj vzem en mehan košček kruha, pa ga pojej, da vidva, če je to to. In nasleden dan, oziroma že čez par ur, se je spet pojavila. Gluten je res, gluten je velik problem za črevesni mikrobiom, sploh za debelo črevo. Pa tudi recimo, če nisi alergičen. Ne, ne, sploh nima veze. Gluten se nalepi na stene debelega črevesja, v tankem črevesju zavira absorpcijo hrane, kar ga gre naprej, se lepi, ker to je lepilo. Kako smo včasih delali maske? Časopisan papir, voda, moka. In isto se zgodi v debelem črevesju. Nalepi se na stene črevesja in enostavno tam ostane. In tudi s klistirjem ga težko odstranimo. Zaradi tega uvajamo tudi sezamov klistir, ki zmehča
ta gluten in potem se dejansko iz teh mešičkov, kjer še ostanejo nesnage, si zamok klistir potegne ven te nečistoče in se potem izloči z navadnim vodnim klistirjem. In kako je ta klistir? Aj to, kako naj rečem, aj to, to je klistir? Aj to prijazna metoda? Ja, seveda. Klistir pa vedno, ko pomislimo na klistir, imamo... Ne, klistir je zelo enostaven, če ti ga nekdo predstavi, kako se ga pravilno izvaja. Tako da potem, ko ga enkrat ljudje usvojijo, se ne ločijo od njega. Zdravnica, s katero sodelujem, jaz pa nikoli v življenju ne bom naredila klistirja. Ja. No, po 2 letih ona zdaj kar dost redno se klistira. Torej, tudi če nisi na postu, se pa klistiraš. Že to je nekaj. A prav razumem? Ja, to ni sicer zdravo, bom rekla vsakodnevno, ali pa enkrat na 10 dni, ali pa enkrat na 14 dni, ampak takrat, kadar so zapeke, zakaj? Zaradi tega, ker s klistiranjem iz črevesja speremo slabe in dobre bakterije. Ne? Se pravi, je potem potrebno bakterije nazaj kolonizirati, zaradi tega, da imamo vojsko, da postrela mikrobe, ki pridejo v naše telo. Mogoče še, če nam malo poveš, kako je na teh postnih odmikih, retritih, ki jih imaš, kaj počnete, kako to zgleda, koliko časa to traja. Videli bomo tudi nekaj fotografij. Ja, v glavnem to so... Skupine verjetno, ne? Skupine, ja, največ 4 ljudi vzamem skupino, zaradi tega, da lahko delamo individualno. Vsak posameznik dobi svoj apartma, zaradi tega, da lahko nemoteno upravlja to intimno higieno klistirja. Pomembna je tudi ustna higiena, se pravi strganje jezika, očna terapija, to so apartmaji, ja. Potem hodimo po izvirsko vodo, seveda vse kuhamo, klistiramo, čaje, čistilne čaje, vse delamo z izvirsko vodo, tako da vsaka apartma dobi tudi tako imenovan flaškon, kamor to izvirsko vodo prelijemo. Vsaka skupina dobi svoj sokovnik, kjer sočijo, to je pač en izmed Triglijevih izvirov. In potem pač izvajamo tudi delavnice, meditacije, obiskujemo različne lokacije čudovite, obiščemo Rikljevo pot, tamle jo vidimo, izvajamo zvočno terapijo, ki jo izvaja Dušan Osojnik, obiščemo butični vrt Tanje Legat, ki v bistvu pripravlja kremice, ki so dejansko take, ki jih lahko dobesedno pojemo. Ampak tisti, recimo, ki pa ne pridejo, ne, lahko pa delajo tudi tako verjetno kot Saška. Ja, hodimo tudi v savno in na masažo, to je vse vključeno pač v ta postni odmik. Ja. Ja, v glavnem ljudje kar radi delajo te, bom rekla, postenja online. Teh je zadnje čase še največ, ampak pač je tako, da smo vsakodnevno stiku, tako kot sem bila Saško. In je pa zelo pomembno to, da si človek za prvo postenje vzame čas, ker je zelo veliko dela s sabo, da se boža. Ajurveda je nežna, prijazna, ni agresivna, ampak ljudi, bom rekla, boža od znotraj in od zunaj. Mogoče še predno greva na premor. To knjigo sva rekli, da bova podarili. Kakšno bi bilo nagradno vprašanje? Bilka, mogoče ti poveš. Kaj so duše? Kaj so duše? Mislim, da sva že parkrat omenili, mogoče še bova. Dragi gledalci, drage gledalke, če imate pravilni odgovor, pošljite na Facebook stran TV Ljubljana. Mi da bova pa nadaljevali po kratkem premoru. Davke razumemo, edina stvar, ki je poleg smrti še v življenju neizogibna. Poglej, kaj je dobro za cel ekosistem. Ker če bo cel ekosistem dobro živel, potem bo tudi tvoje podjetje uspešno.
kakšne so cene, kakšni so trendi, kakšne so naložbe. Sem rekla, želim napredovati, vem, da mi bo nekoč uspelo. Ne? Epidemija nas je vrgla izven cone obdobja, ker v coni obdobja je varnost, izven cone obdobja se pa sicer dogaja rast. V podjetništvu je pač tako, da so vzponi in padci from nada to prada. Kako so čustva pomembna? Zakaj je moje življenje tako prazno? Ne? Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si. Ah, kaj je lepšega kot brati knjigo v senci. Nova knjižnica pod krošnjami. Včeraj je v Fužinah zaživela nova knjižnica pod krošnjami. Bralna enota, za katero skrbi ekipa prostovoljcev in je plod medsosedskega sodelovanja, bo vse poletje od torka do četrtka med 16. in 20. uro postavljena na zelenici pred Balinarskim športnim društvom Fužine. Enota je postavljena v sodelovanju s četrtno skupnostjo Moste, Balinarskim športnim društvom Fužine in programom Cona Fužine. Knjige in senca pod zelenimi drevesi vabijo, a ne samo v Fužinah, poleg te namreč v Ljubljani letos poleti deluje še kar 8 bralnih enot knjižnice pod krošnjami. Zato si vzemite trenutek in uživajte v knjigi in v senci. Zdaj pa nazaj na popoldanski program in še prijeten četrtek vam želimo. Dobrodošli nazaj v oddaji Snovalci prihodnosti. Bilka, post pa ne čisti le telesa, ampak tudi širi duha. Je to res? Ja, seveda, ker na postu postajamo pretočni in v bistvu se nam širi zavest. Duh je povezan z našo dušo in če gremo v globino, smo vsi energijska bitja. To pomeni, da smo, če lahko rečemo, svetloba, energija. Kar pa nas usmerja je 6 čutil, ki nam nenehno nagaja. Um je naš lahko najboljši prijatelj, ampak v resnici je pa največkrat največji sovražnik. Vodi nas 6 čutil, in zaradi tega se pač dogaja v svetu vse to, kar se dogaja. Na tvojem blogu sem prebrala en zapis, pa bi ga zdaj prebrala tudi našim gledalcem in gledalkam. Zahodnjaške misli so prežete z materialističnimi pogledi na svet, ki je poln strahu, strasti, poželenja, žalosti, pohlepa, tekmovalnosti in vodi v popoln propad homo sapiensa, sužnja sistema, kjer bodo preživeli le redki posamezniki, torej tisti, ki se bodo znali povezati z notranjim bitjem, ki nas poveže z izvorom. Glede na to, da si ena izmed snovalk prihodnosti, nam lahko to malce bolj podrobno razložiš? Ja, tako je. Rada bi to razložila na zelo enostaven način. V zahodnem svetu meditacija še vedno nima pravega, bom rekla, ali pa ima malo slabši priokus, tako kot posta. Ne? Gre se pa za to, da so znanstveniki pred približno 6 leti ugotovili, da nimamo nevronov samo v glavi, v črevesju, kjer nastaja 75% serotonina, ampak da imamo 41.000 nevronov tudi okrog srca. Kaj to pomeni? Takrat je meditacija dobila v bistvu, če lahko tako rečem, kljukco. Ko mi meditiramo, a ne? Meditacija je fokus, koncentracija, osredotočenje in nadih. Ne? In ko mi zavestno dihamo, lahko vse te moteče dejavnike, ki prihajajo, ko mi meditiramo, a ne? Se takoj odstrani, jih lahko takoj odstranimo in se nazaj osredotočimo na dihanje. In takrat se telo začne samo zdraviti. Ni pomembno, koliko časa meditiramo. Lahko meditirate 5 minut, 10 minut, je čisto zadost.
samo da ste fokusirani na dih. In takoj se to samo zdravljenje vzpostavi. Bilka, ti živiš precej odmaknjeno življenje, ne? Si brez televizije, brez radija, ne družiš se veliko z ljudmi, praviš, da ta druženja utrujajo. Izčrpavajo. Kar je popolnoma drugače, kot si nekoč živela. Ko si študirala v Hollywoodu, zaključila si šolanje za specialne efekte in pravzaprav imaš zdaj eno primerjavo med svetom blišča, ne? In zdaj tem odmaknjenim svetom, narave, gor. Videli bomo tudi fotografije. Si velika ljubiteljica gor, ne? Tega odmika bomo videli. Kako, če primerjava ta dva svetova, kaj bi rekla? Bi pa kar začela s svojo mladosti. Odraščala sem v ruralnem okolju, v Radovljici, ker sem bila spojena z naravo, z drevesi, z travniki in to je nekako ostalo v meni. Bi pa povedala nekako takole. Vsak človek, mlad človek si želi izkusiti, pač bom rekla, neko mladost, je, sploh če je pustolovske narave, če ga zanimajo stvari, če je radoveden. V glavnem, to je bila ta moja pot, ki me je pripeljala do Hollywooda in potem sem se tam dobesedno zgrozila. Odnosi, materializem, vse to, kar me je obkrožalo, ni bilo pač v nekakšnem skladu z mojim načinom življenja. No in potem sem se v bistvu odločila tako zelo na hitrco, ko sem prišla iz Hollywooda, da to pa ne gre in sem enostavno začela novo pot, odmaknjeno pot, povezano z naravo, spet sem se vrnila nazaj v hribe, v tišino, v mir. Kadarkoli grem z vprašanjem v hribe, če grem plezat, še boljše, vedno pridem nazaj z odgovorom. Glede na to, da se nama izteka čas, bi mogoče še za zadnje vprašanje glede te potrošniške drže, ne, in potrošniške naravnanosti, ali hodiš v trgovske centre in ali, ko greš v supermarkete, ali lahko v voziček naložiš karkoli, kar bi potem tudi dala na krožnik in na koncu pojedla. Ne, v velike nakupovalne centre hodim izključno zato, da vidim za svoje stranke, kaj imajo na bioloških oddelkih. Sama tam ne kupujem. Grem pa kupiti kakšen straniščni papir, brisače, te pač papirne brisače, peki papir, v glavnem stvari, ki niso za uživanje, no, tako bom rekla. Ampak zakaj ne? Ti si naštudirala to evropsko zakonodajo, slovensko zakonodajo. Se ista. Povsod je prisotno ogromno FFS-ov, fitofarmacevtskih sredstev, ki imajo to sposobnost, da prehajajo z ene prehranjevalne verige v drugo, se pravi krava nekaj poje, nosi lažo, dobi pač v meso, mi pojemo meso in določen odstotek fitofarmacevtskih sredstev ostane v našem telesu. Fitofarmacevtska sredstva vemo, da so bila razvita iz bojnih strupov, da ne govorim o aditivih. To so vsa barvila, to so pač sredstva za vzhajanje, za krhko, za lep videz, za konzerviranje itd. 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 Jaz praktično v nakupovalnih centrih, teh večjih hipermarketih, nimam kaj zakupati. In kako komentiraš to nepopisno gnečo, polne vozičke hrane? Ali te preseneča, da je toliko bolanih ljudi? Ne, sploh me ne preseneča. Ljudje imajo polne nakupovalne vozičke iz enega samega razloga, zaradi tega, ker so nezadovoljni sami sabo in se tešijo s hrano. Je veliko tega? 80%. Dobro. Bilka, najlepša hvala. Mogoče še enkrat, da ponoviva nagradno vprašanje. Kaj so duše? Mogoče namig, da so? Duše so sestavljene iz elementov in so, sem povedala? Že večkrat, reciva energije.
recimo energije. Skratka, hvala lepa, Bilka, da si bila moja gostja. Želim ti še veliko uspeha in seveda predvsem zdravja. Vam, dragi gledalci, drage gledalke, najlepša hvala za pozornost in se vidimo prihodnji četrtek. Davke razumemo, edina stvar, ki je poleg smrti še v življenju neizogibna. Poglej, kaj je dobro za cel ekosistem. Ker če bo cel ekosistem dobro živel, potem bo tudi tvoje podjetje uspelo. Kakšne so cene, kakšni so trendi, kakšne so naložbe.